Živijo, moje ime je Matej Gašparič in sem arhitekt in vi poslušate Arhitektove dialoge. Danes je moj gost, Mitja Škrjanc. On prihaja iz podjetja Bauta. Eno od podjetij, ki spravlja v realnost to, kar jaz pa moji sodelavke in sodelavec seveda narišemo. In eno od podjetij, pravzaprav, s katerimi res rad sodelujem. Je pa tako, da jaz Mitjo poznam samo praktično po poslovni plati. Osebno nisva imela kaj dosti, oziroma pravzaprav nič kaj dosti. Tako da sem rekel, da bi mogoče, najprej seveda dobrodošel. Dobrodošli. Tako, ja. Da si se odzval na tole povabilo. Jaz sem res vesel, da si prišel. Z veseljem, ja. Ja. En tak izziv. Ker mi je prej rekel, da stopaš malo iz cone udobja, pa se poskusiš tudi v takem govorništvu. Da, se to ne bo govorništvo, ker ni poanta. Govorništvo tudi v letnicah te ne bom zaslišal, ker si se prej ustrašil. Ne, kar pa me res zanima je, rekel sem si, ker sem se malo pripravljal na tole, da izkoristim to priliko, pa zvem še malo o drugi plati. Ja. Kaj so tvoji hobiji? Se pravi, hobiji. Ja, zdaj v zimskem času smučanje, se pravi, smo izpod Krvavca, Ja. tako da smučišče imamo na dlani. Tako da to je ena taka, bom rekel, kar se tiče športa, malo kolesarjenja. Drugače pa tisto, da si pa, bom rekel, spočijem dušo, je pa naša domača kmetija. Tako da z ženo pa z otroci imamo, se pravi, okrog 50 ovc. Ja. In to je nekaj tistega, ko prideš domov, v telefonu odložiš, odmisliš stvari, pa greš ali na pašnik rihtati, ali preseliti jih, ali pa To pa, viš, to že nisem, 50 ovc imate. Tako. Kje ste se mogli za ovce odločili? Da nimate koze, ali pa goske, ali To je pa krave? zgodba, se pravi, ki me je tac prepričal v to. Oziroma, jaz že kot otrok sem sanjal, da bi enkrat imel kmetijo, nisem bil na kmetiji rojen. A ja, ti nisi? Ne, nisem s kmetije, ne. Kaj, žena je zgor? Ne. Ne, ti si zgor? Zgor, s Štefane gore. Ja? Žena je iz doline, iz Predosel, in se pravi, želja moja je bila skozi že, pa ne vem, traktorji, pa živali, pa te stvari. Tako da, in pol nekako se je pokazala priložnost, da sva pač prišla do ene zemlje, nekaj sva pač poverbala, mi pravimo, ali pa podedvala. Ja, se je poverbala. Poverbala, ja. In pa se je začela razvijati, pa stastan debata gor dol, prav lej, da gremo na jezersko par ovc in smo štartali s 4, zdaj smo pa na 50 približno. In to jih imate samo tako, ali tudi dejansko izstrižete za volno? Ali... Strižemo jih, ja. Pač sem volna, nažalost, ni več uredna. Kam pa gre to pol? Volna gre velika pošinkava za tople grede, oziroma ne, za visoke grede. A res? Tako je, za visoke grede, ki daš noter spodaj pod zemljo, zelo fajn zadržuje vlago, naj bi odganjali tudi kakšne škodljivce. Drugače pa jagneta, se pravi, ima kontroliran trop ta jezersko-solčavske pasme. Kaj to pomeni kontroliran? Se pravi, kontroliran trop, to pomeni, da je, se pravi, avtohtona slovenska pasma. Jezersko-solčavska, se pravi, v narekovajih čisto krna. Tako je. Tako da jagneta pač grejo z meso. To je to. Sir? Ne, ni. Se pravi, to je pasma, ki ni mlečna, ampak je, se pravi, mesna pasma. A to tudi obstaja? Tako je. Vsaka ovca je tudi mlečna. Res ne? Ne moreš most. Mislim, ne da se most, ne. Tudi ne vem, če kdaj kakšen pač imaš težavo z mladiči, da probaš pomost, da za njega dobil mlek, ga ne moreš dobiti. Tako je. Ampak zakaj ste se pa za tako pasmo? Ker jaz pa, če bi se za ovce odločil, meso v redu, ampak očeti na enim lež, sedi enim pa ne. Sir bi bil pa super. Ja, sem je pa del. Veliko več dela, se pravi, pa zjutraj most, popoldne most, toliko časa pa spet nimamo. Ja. Pa še tako, se pravi, ta jezersko-solčavska pasma ta bazira tle na jezersko. Ja. In je pač čez hribčece. Tako je, tako rekoč. Zaradi tega, ja. In to ima ta samo ovce, ali tudi kure? Nekaj malega kur, tako za doma. Nekaj malega kur. Še kakšno drugo žival? Ne, mislim pač pse.
2 psa, pa pač otroci imajo mačke, to je to. Kako greš to od doma, če imaš nekaj takega? Ker gledam, te moje sosede, ki imajo vsi tudi nekaj, ampak dobro, oni sploh ne hodijo od doma. Ja, tukaj imamo srečo, da se pravi moji starši, brat Dejan, pa ta starša pomagajo, da takrat, ko gremo nekam, vskočijo noter, ja, da se lahko odklopimo tudi na dopust. Ja, drugače pa je neka obveza to. Ja, si predstavljam. Ja. Koliko stare otroke? Se pravi, najmlajša je 7, srednja je 13, ta velika pa 15. Sama dekleta? Ja. Jaz se pohecam, imam 3 punce pa ženo. Se kdaj pohecam. Ne, pomagajo, ja. Otroci, predvsem zdaj, bom rekel, najmlajša, da ona rase že od takrat, ko smo se preselili na Štefano goro. Ja. Rase skupaj z naravo, s kmetijo. Ta srednje 2 sta pa pač vmes. Smo pač mi zamenjali lokacijo. Ja. Tako smo na Štefani gori, pa smo šli v najem, v dolino malo, pa smo se vrnili na Štefano goro. Ja, sej to, viš, toliko časa že delamo skupaj, da se jaz spomnim takrat, ko je Bavta razglasila moratorij na vsa dela, zato ker se tvoja hiša sestavlja. Ja, to je bilo pa leta 2015. Ja. Tako da je to bilo pa leta 2015, takrat je bila pa ena taka udarniška akcija, 14 dni. Ja. In smo v 14 dneh z ekipo pripeljali hišo do oken. Od postavitve, se pravi, stene smo prej sestavili, Ja, seveda. od same postavitve pa do oken je bilo pa 14 dni. Tako kot zmer, ja. Tako je. No, se pri vas imate to en tak običaj, ne, da vsak, ki je v Bavti, ali pa vsaj bil je, kakor jaz vem, dobi Tako, se delo pravi, za hišo. Se potrudimo, da delo dobijo, tako ja. Zdaj bom rekel, nekaj fantov že ima, ali hišo, ali prizidek. Ja. Nekaj se pravi, se še kaže. Fanti so mladi, ekipa je mlada, tako da bomo še kakšno hišo naredili na tak način, siguren. Nekaj, to je edini tak primer, ki ga poznam, no? Da bi recimo firma, ker to ni tako majhen benefit za nekoga, ki je v firmi, če mu cela ekipa v bistvu prispeva delo, dobro, tisti material se nabav verjetno po nekih nabavnih cenah, lahko pride dosti. Ja. Lahko prideš ugodno do novega doma. Ja, ja tako, ja. Ja, ker pač, kakorkoli gradna hiša je tak življenjski projekt. Ja, tako je. Veš, kako je z naročniki, in to so pač stroški, visoki stroški, da se pač pokažejo, takrat greš hišo graditi. Tako da, če je možnost, lepo pomagamo. Ja, ne, to se mi zdi tako ena vaša posebnost, pa specialnost in po moje sigurno tudi vpliva na to, da imate res dobro ekipo. No, ja. Na vaše gradbišče je zmer fajn priti, no, prav vidiš, da je ekipa zadovoljna. No, jaz še nisem na nobenem gradbišču, ki smo ga imeli skupaj, tako da bi prišel, pa da bi kaj nekdo. Mogoče ne pred mano, no, ampak so vzponi pa paci, tako kot vedno. Drugače pa generalno pa probamo, da je pač dobra energija. Da je se pravi v timu dobra energija. Ja. Tudi če bomo rekel se kaj ponesreča, pa kaj zafrknemo, popravimo. Tako da drugače pa ja, fanti so zdaj že določeni 10 let plus z nami. Ja. Tako da in pač tudi ne moreš pri takem delu, ko ga imamo mi, da bom rekel, predvsem pri projektih, kot so tvoji. Kakšni so pa moji projekti? Mal posebni. Čakaj. Kaj so posebni? Ja, hiše imajo 4 vogale, streho. Niso to, jaz tako, da strankam rečem, to ni v narekovajih šolski primer hiške A×B. Ampak ima malo, kakšni izzivi se postavijo vmes, se pravi, treba je detajle rešiti, pa zaupati moraš ekipi, da če jim naročiš, da tisti vijak mora biti tam, ali pa ta detajl mora biti tako narejen, da je to tako narejeno, ne da jih moraš še kontrolirati, ker kakorkoli, se pravi, jaz pa Marja nimamo toliko časa, da bi bila res pri vsakemu detajlu zraven, pa tudi Urban, ki je se pravi, ki je pri nas še en vodja gradbišča, bistvo je, da pač res zaupaš ekipi, fantom, da če se zgodili nekaj zmenilo, da je pač tako naredijo. Viš, koliko si krivičen, šovinističen. Vi ste edini tim, ki ima tudi punca. Ja. Fantom. Tako je, to je pa naša niža. Ja. Ja, to je bilo pa nekaj časa nazaj Mohica. Je sprašvala, če lahko pride delati, pa smo rekli, da lahko, zakaj pa ne. In zdaj je pri nas že, mislim, da 4-5 let. Ja. Tako
Tako da, sploh za na koncu, za tiste finese, za gradbišče pospraviti, za to, da ko pride stranka, ko pride arhitekt ali pa ko pride nove stranke, da jih gradbišče čim bolj pospravlja. Ne, da je to čakaj, vse. zdaj spet delaš krivico, jaz sem jo videl, delaš vse. Dela vse, tako Dela vse. Pomagati, pripravljati, gre na striho, gre na oder, povsod, tako je. Je taka univerzalna. Je kar faca. Mislim, ne komično, ker s tistimi podaljšanimi nohti, tiste tramove nekdo lovi, pa si misliš, pa to bo vse odletelo, ampak... Obvladano. Vse je vklopilo ekipo, tako da super, In kako je ekipa to sprejema? Se pravi, z določenimi fanti so bili že prej kolegi, se pravi, se poznajo od prej. Tako da, jaz sem rekel, jaz jo nisem prej poznal, pa sem jo spoznal prek zaposlitve firme, tako Tako da je pa tako, da je sosednega hriba, bi rekel, v narekovaji skoraj domačinka. Čakaj, ne tam Prembroža. Zambroža, tako je. Tako da sej, bom rekel, baziramo s to našo ekipo bolj na lokalno sceno. Ja, sej, no, to me je pa tudi zanimalo. Vi ste po ful stvarih specifični, recimo, Bavta je Štefanije gore, ne? V osnovi, tako je. Ok, oziroma da začnemo na začetku. Kako ste sploh začeli, kako priješ na idejo, da ne gojiš samo ovce, ampak da delaš hiše? Ali pa obratno, ali pa ne vem, neki. To je bilo pa tako, da se pravi en izmed solastnikov David tudi, Ja. In z Marjanom enkrat, to je bilo 2007, povabil, pampir po domač vojen. Pa smo se dole sedeli, pa prava vidva meni pomagala sestavljati hiše. Pa so rekli, zakaj pa ne. In tako se je pač to razvilo. In se pravi, to je bilo še v prejšnji firmi, pa pol se pravi, zdaj pač, ko smo ustanovili Bavto. In pač prvi je prišel noter od Marjana Brače, se pravi Rok, pol se pravi določeni fanti drugi tle z okolice, pol se je pridružil moj brat Dejan. Tako da gledamo res, da je pač probamo ostajati v tem nekem našem štefanskem krogu. Pač so fanti tudi s Cerkelj, pa se pravi z drugota. Ni to pogoj. Ni to pogoj, ne reč od tega. Tako da... To je ena posebnost mogoče. Prav iz enega kraja, tako večina. Je pa res, da se pravi, 4, bom rekel, solastniki, živimo na Štefanvar. Tako, samo Grega je Dublin. Tako je. Kako pa je Grega prišel? Tudi, bom rekel, tudi malo po hecu. Po hecu? Čakaj, v firmo ne priješ po hecu? Se pravi, imeli smo en sejem, zato je se pravi takrat bil zaslužen Andrej. In sejem smo imeli v Šparkase, on je v Šparkase zaposlen. Bil je tam en sejem, neko strukturo smo imeli tam postavljeno. Pa se je Grega pol zmenil z Andrejem, da bomo to porodili samo streho pri hiši, ki je imel pač projekt za zidan objekt, zidano hišo. Pol nekaj je pa prišlo do malo bolj resne debate in smo se dogovorili za celo hišo. V eni fazi se pravi, med samo gradno hiše, je bilo pa malo heca, da če bi on prišel kot prodajnik. In je pač prišel, tako je. Super. Kako se je pa Andrej priključil, ko si rekel, da David je tebe pa Marjana povabil? Andrej se je pa že v prejšnji firmi pa tudi direktor. Tako je. Okay. Tako da mi smo pa se pravi, vmes je bilo pač en razhod, smo Bavto odprli in je pač v osnovi smo bili 4 lastniki v štartu Bavte. Se pravi, Andrej kot direktor, David, Marjan pa jaz. Pol je pa tudi Grega solastniško vstopil noter v to zgodbo. Tako da še zmeraj nas je 5 solastnikov, dobro funkcioniramo. Ja, saj to se mi zdi, tako kot sem vas jaz doživljam skozi gradbišča, da to vam daje tako eno kar stabilnost, no, recimo. Ja, in... Ko en mečken... Vodno, če bo še. Saj gradbišča niso v njih najmanj naporna, pa so ups and downs, pa bumpy road in ko eden mal ne pregori, ampak majhen mu prelije, se mi zdi, da se znate dobro rotirati. Pa... Ja,
Se pravi, naša filozofija je bila že v štartu taka, da če meni ni, da me lahko ene domišča. Tako da zato sem takrat pač smo iskali enega, ki bo ta konstrukcijski del prevzel. In pač smo pa upeljali noter svojega brata v to. Se pravi, kakorkoli jaz lahko Marjana pokrijem, Marjan lahko Urbana, Urban Marjana, tako da pač je mešano tako. Tako da se pravi, nismo, bom rekel, če mene ni, če Marjana ni, da pač firma stoji. Ampak pelemo naprej. Seveda se poznane. Se poznate, tako je. Redundance, ampak gremo lahko naprej, tako je. Bavta. Kaj pomeni bavta? To v Sloveniji, no, to bom rekel, jaz vem, za dva pomena. Da se pravi, prek Murci rečejo bavta trgovini. Res? Ja. Drugače pa tudi tesarska skira, bavta. Kakšna? Tako da, taka, ki imate redle sabo, je to. To je se pravi. Opa. Taka je to. To je bavta. To je pa glih za vikinška. Ja, s to so včasih tesali. Imeli so plankačo, pa bavto tudi. In se pravi, takrat, ko smo... Čakaj, se je videla? Se je. Se vidi. Huge. Okay. Ko smo iskali, se pravi, ime podjetja, smo imeli več predlogov na mizi, pa nekako smo se pojedinili, da pač, če delamo z lesom, mi še ne vsi pravimo, da smo bolj cimpermani kamizarji, ali pa bomo rekel cimpermani z mizarsko natančnostjo, tako nekako mogoče. In je bila ta bavta, se je vse pretegnila. In zato smo pač izbrali ta ime. Ful dober ime. Pomljiv, kratek, speven, pa če je še pomensko močen, pa sploh idealen. Res dober. Ampak to pa ne vem, če bi se strinjali, da ste cimpermani ali pa cimpermani z mizarsko natančnostjo. Jaz mislim, da ste, vsaj moja izkušnja je taka, veliko več, ne? Mislim, kot celota gledano, ja. Osnova, mogoče iz tega izhaja. Ja, osnova kot konstrukcija hiše, kot skelet. To ja. Je pa to, ja, se pravi, ja, zdaj pa, če pa gledamo širše, je pa od A do Ž, pri hiši, pa pri gradnji. Ne samo to, poznam firme, ki so velike, pa so tudi od A do Ž, ampak so res bolj cimpermanske. Že po naravi stvari. In ko pride do detajlov, so pač detajli tudi bolj cimpermanski. Medtem ko vi pa se mi zdi, da ste dobro zapopadli ta segment, po katerem pa arhitekti, ali pa vsaj nekateri arhitekti hlepimo, in to je to pozornost na detajl. Da ni vse to dvoje. Da ni vse pa da ni, da to se tako dela. To sta dva taka. Ja, zastopam, kaj hočeš. Se pravi, neka širina ali pa nek osnoven suport. Tlele se trudimo, bom rekel, tle v prvi fazi, bom rekel jaz, pa moj brat, da se pravi, da pač probava vas arhitekta, ali pa bom rekel, posuportirati, da vse, ja, tako je, posuportirati z detajli, z osnovnimi detajli, z rešitvami, ker, ja, velika tudi, ko statiko pošle za osnovo, ne, to našlo. Pač pa je treba malo drugače obrniti, drugače pogledati, pa se marsikaj da narediti. Tako da, se pravi, vsaka hiša nam je izziv, da mi nekih tipskih projektov nimamo. In vsaka hiša je nov izziv, je nov dom za investitore. Ja. No, eno je posuportirati, se do tega bom še prišla po moje, ampak drugo je pa tudi to, kar sem prej omenil, da se vam ne zdi brez veze. Veš, tega jaz drugje imam ene 3 firme, s katerimi lahko delam tako, kot z vami, pa je to kul, ne? Drugje pa zelo veliko naletim na to, detajl ni pomemben. To je brez veze. Ali pa, ja, mislim, ali pa da bi bil tako narejen, kot se meni zdi, se dostakrat čez ne vem, kako bi bilo prav. Zato meni zelo prav pride, da še kaj na gradbišču se lahko doreče, ja. Tukaj kakšen, ki mislim, da bomo mi hišo zrisali, pa vse bo zrisan, pa vsi detajli zrisani. Kaj si že lahko zamisliš, ampak kaj še jaz lovim med gradno?
Ja, Zato, ker vidim drugače. Ja. tukaj je to tudi ena taka naša posebnost, ne, da si pač puščamo, ne vem, kako preko temu mogoče malo širine za gradbišče. Da je res vse dogovorjen za mizo, z računalnikom, ampak zmeraj se pojavi, skoraj na vsaki hiši se pojavi kakšen detajl, ki, bom rekel, ga je težko vnaprej predvideti ali pa vnaprej doreči. Ja. Ker niso to tipski projekti, ampak so to projekti, ki vsak ima svojo dušo, vsak ima, kako ne rečem, se pravi, ali pa vsak arhitekt ima svojo vizijo za ta objekt, in ne moreš copy-paste narediti s temi detajli, vse nekaj ja. Tisti detajli, ki pa naredijo piko na i na objektu, so pa pač pri vsakmu objektu specifika. No, kaj še mislim, da hiša je itak, kaj si, to je samo hiša enostavna, ampak na hiši je po moje več detajlov, kot tamle zdaj, sem se matral po gužvi, ki železniško postajo gradijo. Tam, ne, mislim, sem skoraj pripričan, da je na eni hiši glih toliko detajlov. Če jih želiš videti, če jih znaš videti, jih je ogroman, ja. Tako je, ja. Če jih želiš dobro, kvalitetno rešiti, da si tudi pol miren, ki je pač objekt predan v uporabo, je ogromen detajlov. Ja, ja no, to pa tudi sem prvo opazil. Vi ste se zelo naslonili na to avstrijsko znanje pa izkušnje pa to. Kje ste to nabirali? To ste gor hodili ali to ste sam študirali sami? Ali? Ne, to se pravi, kakšna literatura, pa zdaj pač, ki je internet, pač pobrskaš, poguglaš. Drugače pa ja, tlele, bom rekel, zanimate more stvar. Yeah. Se pravi, gradbeništvo kot tako se tudi razvija naprej, ni samo modularc, pa malta, pa stiropor. Če tako malo rečemo, narekovati. Tako da res, da te izolacijski materiali, ki jih mi uporabljamo, se pravi lesno vlakneni materiali, so več ali manj zadnjih 10 let zelo isti. So pač kakšni premiki naprej. Naprimer zdaj, ne vem, tale gutek se razvije na ploščo, ki zdaj se reče 5:1 plošča. Se pravi, da jo uporabljaš lahko za inštalacijsko ravnino, kot strešno ploščo, kot fasadno ploščo, se pravi za izolacijo tlaka kot zvočno. In se pravi, kot strešno ali pa fasadno, to pomeni, da je tako kot Agepan, DVD, tako da je sekundarna kritina tudi. Tako ja, sam pač, da je mehka vlaknenka, da ni pač tista trda, kot Agepan. Agepan je pač bolj trd. Mehka vlaknenka pa je vseeno lahko sekundarna. Tako je. A res? Ja. To je, se pravi, od Guteksa produkt, zdaj pol leta. Se imam tam Guteks, ampak to je malo starejša škatla. Ta je starejša škatla še, ja. Ja, to je zdaj pol leta je na trgu, ali pa 5:1, ja. Tako da stvari grejo naprej. In v gradbeništvu, če temu ne slediš, pa lahko, mislim, pa zaspiš. Ja. Ne, sigurno se razvija. Ne? Že ta skok v to gradno z lesom je po moje bil kar velik preskok v Sloveniji. Ne? Čeprav smo imeli prej tisto Madness pa to, ampak to je zdaj, to, kar se zdaj dela, je po moje čist prvič drug nivo. Ja, recimo, ko je začel, bom rekel, Grega mene nekako upeljevati v prodajo, če lahko tako rečemo, ker Grega je bil pri nas prodajni, pa zdaj tudi jaz sodelujem tlele. Se pravi, takrat je bilo dejansko v vsaki stranki potrebno razložiti razliko med montažno skeletno gradnjo ali pa med montažno pa masivno gradnjo. Danes, zdaj, ali je ta pač poplava informacij na internetu svoje naredila, ali so stranke bolj ažurne pa spremljajo te stvari, večina strank že ve, zakaj so odločeni. Ja. Tako da nekaj jih pač arhitekti pač poveste in predstavite stvari, nekaj se sami izobrazijo. Tako da, bom rekel, da bi dobili investitorja ali pa stranko, ki je skoraj ne veščajo, skoraj ni več. Ampak pridejo že z nekim znanjem, kaj bi radi gradili. Pač nekaj so materiali, drugo je pa se pravi, da se saj loči med montažno pa skeletno gradnjo. Ja, no, sej to je tak, jaz že kar vem, ko mi nekdo reče,
bi imeli montažno gradno, Ja. čeprav to je čisto napačen izraz. Rečem gradno z lesom. Z lesom, tako je. Sej tudi, Ja. zdaj bom rekel, Na naš montažen način nov lahko, slogan, ampak- včasih smo imeli se prav bavta skeletne hiše, to še tukaj piše, ne, Aha. zdaj pa bavta lesna gradnja. Ja, ja. Ker je malo širši pojem, ne samo skelet. Velikokrat so prišli investitorji, pa stranke, a masive pa ne delate. Ja, delamo, če imate v sloganu samo skeletne. Ne, Ja, ampak nekaj Ja. časa jo niste. Recimo še takrat, ko smo inteligentno hišo delali za plestenjake, Ja. takrat ste še rekli, da ne. Da ne, ja. Glih takrat, po moje se enkrat, takrat smo bolj strupove s celetejem naredili. Veliko smo komunirali, se pravi, skelet z celice stropovi, tega je bilo že v osnovi veliko, že prej. Zdaj pa tudi se polotimo tudi, se pravi, celice oziroma masivne Ja. gradnje. Bom rekel, kar se tiče same gradnje, je biti celo manj zahtevna kot pa skelet. Ja. Ja, prav, Zna biti. bi rekel, sama montaža, pa sami detajli so lažje izvedljivi kot pa pri skeletu, no, določeni. Sploh, ko govorimo enkrat o statično zahtevnih objektih. Ne. Ja. Ja. Je pa res, da jaz ne vem, koliko to, kar si rekel, da zdaj, ko pridejo že v stranke, veliko več vejo, ker to tudi jaz doživljam. Ne? Recimo, ena prvih, ki sem jih delal, pa prva, ki smo jo skupaj delali Ja. za Uroša pa Joži Rigler, tale hiša za najlepša leta. Ne? Mi smo jo projektirali, pa sem pa si rekel, no, konstrukcijski sistem bomo pa v lesu naredili. In Uroš kot klen gradbinc je najprej rekel, ne, to pa ne. Rekel, kako ne? Ja, to pa ne. To mora biti cego, da to stoji, pa tako, pa sem ga pol le malo prepariral. Je pa res, da takrat jaz tudi še nisem imel tako kot zdaj, ko v bistvu, zdaj, ko mi ni treba, ko imamo dosti tega dela v klasiki, sploh ne jemljemo, takrat pa sem rekel, ok, tako kot sem še odločil, jaz bom to zdaj zrisal, pa to, ti pa premislil. No, in pol je on takrat to, kar en teden, dva, tri, ne vem koliko časa študiral, pa je rekel, jaz sem zdaj naštudiral, pa on je še sodni cenilca, da mu ne bi tudi vrednost padla, tega se je bal, da bo pol imel barako čez par let, ne. In je ugotovil, ne, to bo v redu in smo potlej to zvabili. Tako da takrat je bilo... Naš prvi projekt je s tabo. Ja, prvi, ja. Je pa res, da ne vem, zdaj kdor do mene pride, praktično je že ve, da je prišel za les. Ja. Sej, vsi vajo, da Matej projektira samo lesene hiše. Ja. Veliko strank je takih, ki debatiramo, pa pravijo, se z Matejem delate, oni pa delajo samo leseno gradno. Ja, zdaj. Sej pač super, da pač v eno smer greš in pač delaš, razvijaš to. Sej isto, da bi mi delali še zidane hiše zraven, pa lesene. To ne gre. Ja, mislim, bi moral biti pol že toliko večji, pa to, mislim, sej ok, če nekje se smo v Fiesi, recimo, tale je zidana. Pač, ampak ne zato, ker bi mislil, da mora biti, ampak zato, ker naročnika nista vedela, kako pa kaj, jaz pa tudi nisem želel jih tam nekaj prepričvati. Ne. Ja. Ampak to, ker smo diva, ker smo jo pa v divači že naredili, pa že ni bilo več vprašanja. Ne. No, ampak to sem hotel reči, se pravi, vi in jaz in mi živimo v nekem balončku, te lesene gradnje, vsak, ki pride do mene ali pa do vas, že nekako ve, ne vem pa, a je to splošno. Ne. Ravno zato, ker ne vidiš iz tega balona, ne veš, a je to res splošno toliko? Če malo pogledaš po gradbiščih, ogromno je lesene gradnje. Zdaj je, ne. Takšne in drugačne. Ja. Tako da pač, jaz mislim, da sami investitorji že drugače razmišljajo. Da se pravi, pa ne bo to montažna, ne bo to skeletna, ne bo to se pravi masivna gradnja. Lesena gradnja je, bom rekel, bolj varčna, kar se tiče uporabe energije. Uporabljanje energije za ogrevanje. No, to je tako. Da, in tukaj, ko se peleš okrog, vidiš ogromen objektov, takšnih in drugačnih v leseni izvedbi. Tako da tukaj se je v zadnjih, če lahko rečem, 15 letih veliko premaknili. Ja. Ampak še zmeraj, ko greš pa na statistiko pogledati, pa ugotoviš, da je zlezali 5 na 7, ne gledam tega, koliko je. Je pa to počasen proces. Jaz sem presenečen, ker v mojem svetu se vse gradi z lesom, pa pogledam neke statistike in vidim, da se velika večina še zmeraj cegle sklada. Ja, se je tudi ena, bom rekel, tako začudenje,
ljudi ali pa s kašmo govoriš je, ki pa delate, a res delate v Brdih, v Goriških Brdih. Ja, delamo, zakaj pa ne? Ja, to v hišo odpihnili. Ja. Ja, no. Je to še zmeraj tak, če rekel, slovenski mit, ne, da, Ja. tiste, ki so bili 3 prešičke, ne, da, Ja. Katera hiša je boljša, ne, da, ja, in, Tudi, ja. tako da, Tudi to sem jaz že slišal, ker so rekli, da lesene hiše, to jih v Ameriki tornado odnese. Ja. Sam pa moraš vsakmu povedati, da ne, lesena hiša v Ameriki je ta stojka, ki jo vi za inštalacijsko ravnino uporabite. To je pa skoraj bi lahko prišel, tako je. Ja. Ne, Oni da se pa naredijo tole drži. tisto, kar naredimo mi, se pravi hišo, Ali pa za remeljne za prezračevano fasado. ja, ker porabimo mi lesa za eno hišo, ne bi oni naredili tam blizu 3 hiše. Ne. A pa še več, po mojem. Ja. Oni imajo res tankoto. Ja, kaj že oni pravijo, 2x4. Okay? Ja, 2x4 imajo oni dimenzijo, ja. To pa ne vem, čakaj, ti si bil, kje si bil ti? Ti si gradbeni inženir po profesiji. Tako je. Ampak si bil na nekem otoku pa Afriki, na nekem, a nisi bil, ne? Kje si bil? V tujini si bil? Ne, jaz sem bil še kot dijak, sem bil na Cipru. Aha, no to, Ja, vem, da tako si je. mi nekaj omenil. Kot dijak sem bil na Cipru, na izmenjavi, to je bila takrat izmenjava. Cipr. To je pa bila, zdaj je Erasmus, prej je bil pa to Leonardo da Vinci. Izmenjave so bile, tako je. Ok, in kaj smo tam počeli? V biroju smo risali. Sicer armaturo sem risal tam. Ja, tam sem se prvič srečal tako v živo, to je bil 3-letnik srednje šole, z izrisom armaturnih načrtov. Ja. Tako da je bilo zanimivo, 3 tedne, pa ne sem bil nek tak, bi rekel, povprečen učenec. Angleščina, tako no, za silo. In v teh tednih sem, bom rekel, kar se tiče angleščine, naredil res ogromen napredek. Tako da je bilo, kako si prej rekel, za ene cone obdobja, da si bil nekam vržen, pa sem imel tlele, bom rekel, na tem govornem delu velik napredek, ker pač med sabo smo komunicirali slovensko, v biroju pa angleško. Ja. Kako med sabo, koliko se je bilo to? 15 je bilo dol. Slovencev? 5 Slovencev, ja. Plus 2 profesorja. To je bila srednja gradbena geodetska šola v Ljubljana. Aha, ja. FG. SGG in še. Ja, srednja gradbena geodetska. To je bila še srednja šola, ja. To ni bil faks, to je bila srednja. Ti si pa tle hodil, za Bežiga. Za Bežiga, tako je. Tako kot jaz. A tudi? Ja. Aha, to nisem videl. Ja. Tehniško si delal ti. Tehnično, ja. Aha, ok. Ja. Tako. Tako, ja. Jaz sem po profesiji, mislim, v štartu sem v tehnika, pa sem naredil še inženir gradbeništva zraven. To. Tako, ja. Že na srednji si šel to dol. Ja. Ok, zanimivo. Ja, to je bila taka res pozitivna izkušnja. No. Tako da smo se pa vrnili 2 leti nazaj z družino dol in smo poiskali tam tega gospoda, ki je bil se prav tudi z nami takrat. Sicer biro je zdaj na drugi lokaciji, v biro nismo šli, ne se pa on pel, on se pa zdaj, bom rekel, zelo specializiral za, se pravi, za cerkve. A ja? Ja, tako je, ker oni so ortodoksni kristjani, mislim, da so dol. Ja. In se je pel na par projektov, tako da lepe projekte delajo. A res? Ja. Čakaj, ampak projektiranje cerkva. Projektiranje, tako je. Ja. Koliko je veliko biro, recimo tam? Takrat, se pravi, so bili 3 v biroju, zdaj pa ne vem, koliko jih je. Mislim, da še zmeraj to pač neki manjši tim. Ja. Ta gospod je tudi častni konzul Slovenije dol. Mislim, da je tako tudi pač šola prišla do te povezave. Do njega. Tako je.